Že ako ste? U tým videom vám ukážu, ako rysať stylmi, akvarelnými barvicami. Ok, najprv som vzal tále Kansanov Mix Media papier. Tu som ga prvič uporabil. In mi je res zelo všeč, sploh za tele barvice je super, ker je zelo gladek in se zelo lepo barve gor nanašajo. Ok, narisal bom meduzo, najprej se jo s finčnikom narišem. Meduza je sicer bolj tak poletni motiv, ampak in pač glede na to, da je december, bi bilo nekako bolj logično, da rišem kaj bolj božičnega, ampak dobro, no nima veze. In potem sem pa vzel tele barvice, vzel sem različne odtenke modre, pa tudi če eno roza pa zeleno. Najprej se jih dobro ošiljam, to je zelo pomembno, ko uporabljate barvice, pač tak akvarelne ali pa navadne. In začnem takole izsenčenjem, najprej uporabljam svetlejšo modro, pol še temno, pa zdaj naredim tako lepe prehode. To bom sicer pol z vodo zabrisal, ampak veliko lažje bo, če že zdaj naredimo take prehode, ki niso zelo ostri. In potem pa vzel vodni čopič, lahko bi tudi navadni čopič pa vodo. Tukaj pazite, da je čopič samo vlažen in ne mokar. In takole stopim tole barvo, takoliko jo stopim, prije tudi bolj take žive barve. In potem še razmažam proti sredini, tako da dobimo pač lepe prehode. In barvne se mi barvice mi je res zelo enostavno in hitro. In res so zelo preproste za uporabo. Res pa paste, kaj jih nanašate na papir, da zelo narahlo pritiskate, ker to konico, ko jo imajo, je res zelo mehka in če boste pritiskali, se vam bojo zlomile. Tako da čisto narahlo jih morate držati in se bo vse veliko barve nanesla na papir, tako da res ne rabite pritiskati. Potem se tukaj dodal še malo rozaste in če hočete, lahko tudi barvo nanašate tako, da tako je s čopičom direkt tam iz konice poberete malo barve in nanesete pol na papir. Tako sicer dobite bolj tak nežen odtenek, kot če bi direkt z barvico nanesel, ampak jaz se jih uporabljam za take stvari, kot recimo tam, ko sem hotel dodati še malo rozaste. Na enak način pobarvam tudi tale spodnji del. Res pa pazite, da barvice vedno nanašate na suh papir, ker če jih nanesete na moker papir, no, da je mogel svoj zabrisati, oziroma tudi, ko boste, se vam bojo še vedno poznali te črte od barvice. Tako da res pazite, da jih nanašate vedno na suh papir. Ok, tukaj sem meduzo nekako končal. Potem sem se odločil, da bom naredil še ozadje, tako da sem vzel svetlo modro barvico in pobarvil tam okrog. S temi barvicami lahko komod tudi take večje površine barvate. Sicer bi bilo to ful lažje, če bi jaz ozadje naredil, pri nas sem začel sploh meduzo risati, ampak pač tudi zdaj se da. Tukaj sem pa vzel uporabil pač navadni čopič. In takole lepo zabrišem tole barvo, da bi imam tako nežno modro ozadje. In potem pa še s temno modro barvico narisal meduzi lovke. In potem bom še tam še iz čopiča mečkan zabrisal. In bo v bistvu to. Potem sem vse skupaj posušil, posušim potem malo še tako do zadi, da se papir malo zravna. In potem sem še iz temno modro barvico naredil okrog še mečkan mehurčkov. In je v bistvu to, tukaj lahko se vidite tole končano sliko. Jaz upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil ga prosim lajkite, naročite se na moj kanal in se vidimo v naslednjem videu. Čau!